Uživo na aktualu vrže na žar Klemna Bunderno. Marko Žerjan. Ne! Dragi Klemen, v Sloveniji je nekako postala tradicija, da ko ima kdo kakšen večji jubilej, se zberejo njegovi prijatelji in ga malo roastajo, tako da ti jih zgleda nimaš, ker so mogli klicati mene. Ko si šel na razen za ročenko, ti je baje pustila psičko Čili. To se mi zdi ful lepo od nje, da ti privošči, da se malo igraš s psičko, ker vsi dobro vemo, da vprašanje, če se bo še kdaj izmuco. V mladosti baje si bil debel. Ja. Verjetno je bilo težko, ampak glej, te je pripravljeno za življenje, veš. Ker glej, če bi se mogel zdaj na stara leta navaditi, da te noben ne mara, bi bilo ful težje. Res. Ampak dovolj za roki, ajde, ne bomo se. Zdaj baje ful paziš, kaj ješ, šteješ kalorije in tako dalje. Ja. Tako da upam, da nisem preveč zajebal, ker sem ti za rojstni dan pripravil ene domače piškote moje. Okay. Boš malo probal, če so dobri, ali ne. A je dobar piškot? Drugače, idejo za piškote sem dobil od tvojih komadov. Sem rekel, da bi bilo lepo, da daš kaj dobrega vsej v usta, če že iz njih nič ne spraviš. Verjetno ste njegove največje hite že vsi preslišali. Pesmi kot so Na pomoč in Od tebe stran. Ne veš, kdo mu je dal ideje za te naslove. Publika ali bivša? Tako boš dal ime svoje naslednji mojstrovini. Pejdi domov, nehaj, zamenjaj poklic. Brez zamere, ampak edini singel v tvoji karieri si ti. Klemen, bajeti je ful težko, vstajati zjutraj. No, zato si se odločil, da boš delal na radiju v jutranjem programu. Bravo, to si dobro spomenul. Ja, ampak, glej, če ne drugo, zdaj vsaj zjutraj ne rabiš več trpeti sam, ampak skupaj s tvojimi poslušalci. Ja, lažem. Vsemi petimi. Zmagal si tudi na znan obraz, ima svoj glas, je tako? Ja, drži. Kaj, to je bila kakšna sezona bolj proti koncu, ko je zmanjkalo dejanskih znanih obrazov, ali kaj se zgodilo? Lepa. Sorry, ampak na tej točki, ko so tebe vzeli zdraven, bi lahko spremenili ime v nek obraz, ima pač čas. Ko te pogledam tvoj obraz, ni njih prva asociacija, ki jo imam znani. Bolj tako, ne vem, zanemarjen, povešen, prilagojen učni program. Ne? Ko sem te prvič videl fris, sem mislil, da smo zate zbirali une zamaške. Drugače, spoznal sem tudi brata od Klemna, yeah. Na njegovi poroki sem nastopal, yeah. Tako da Klemen, pozdravi ga, če si te še vedno javi na telefon. Njegov brat je drugače ful v redu dečko, v bistvu si kar podobni z bratom, razen to, da njegove zaroke dejansko nekam peljejo. Zdaj pa Klemen rajši vidi, da se ne govori o temu, če ima punco ali ne, torej je nima. Verjem te, če bi jo imel, ne bi bilo njemu bed, da se govori okoli, da so skupaj, ampak njej. Za konec pa naj še omenim, da je Klemen tudi bil vegetarijanec, je tako? Zakaj bil? A nisi vedel, te piškoti so svinsko mastjo, stari. Sem ti hotel podariti nekaj, da te bo ljudje imeli rajši in to je bilo ful bolj poceni kot plastična operacija. Tako da vse najboljše! Vse najboljše, Klemen! Hvala, Marko Žerjan!